Vsak v sebi nosi svojo zgodbo. Zgodbo, ki jo pišejo življenjske preizkušnje. Zgodbe, ki pravzaprav nikoli niso končane. Zgodbe, ki puščajo sledi. Jaz priznam, da so me vedno navduševali ljudje, ki so govorili odkrito o svojem življenju. Pa ne samo o tistih lepih izkušnjah, ampak tudi o grenkih. Tistih izkušnjah, ki nas ponavadi najbolj krepijo, ki nas tudi poglobijo in če jih resnično sprejmemo, tudi največ naučijo. Tokrat sem obiskala Vero Vardjan, s katero se poznava že več let. Vedno sem jo dojemala kot takšno dobrosrčno, močno žensko, prizemljeno, ki dobro ve, kam gre. Predvsem pa žensko, ki nima dlake na jeziku. Danes bova spregovorili o njeni izkušnji, ki se je zgodila 8 let nazaj. O udaru strele. Torej, 8 let je že minilo, verjamem, da ima Vera marsikaj povedati o tem. Ne samo, kaj se je zgodilo, ampak tudi, kako jo je to spremenilo in kako živi danes. Vera, živjo! Živjo, Erika! Prej si rekla, da se poznamo že nekaj let, ja. Pa mi je šinilo v glavo. Seveda se poznamo, se ti si nastopala na moji prvi predstavitvi moje prve knjige. Si pela svojo avtorsko pesem, na kitaro to, igrala. To spomnim se, zelo dobro se spomnim, z veseljem sem to naredila. Pa spomnim se tudi, da smo bili v naravi. Vem, da imaš ti rado naravo. Ne? Ja, da se povezuje z njo, ampak vemo pa vsi, da je lahko narava zelo, zelo neusmiljena. To si ti zelo dobro doživela na svoji koži in to se je zgodilo že 8 let nazaj, doživela si udar strele. Zdaj jaz priznam, da že ko slišim to besedno zvezo udar strele, se nekaj premakne v meni, ampak sem prepričana oziroma niti približno nimam predstave, kaj to pomeni, ko človek na lastni koži doživi nekaj takega, kot je to, da ga udari strela sredi belega dne. Jaz verjamem, da bi marsikoga zanimalo, kaj se je pravzaprav zgodilo. 23. maja je bilo to 2012, ne? Mogoče na kratko, da nam samo poveš, da si predstavljamo, kaj se takrat zgodilo tebi, kako se spominjaš tega dneva. To besedo si lepo povedala, premakne. Ja. Resnično se je pri meni premaknilo notri, v celem, v meni celi. Jaz sem šla, kot si tudi povedala, rada imam naravo. In sem delala cel dan, z glino sem takrat veliko še delala in sem šla potem vedno na sprehod, da sem se malo pač razgibala in tudi tisto, mislim, da je bila popoldne, nekje okrog pol petih, sem šla na sprehod, samo malo je bilo dežja, malo dežja, tako tudi oblakov ni bilo veliko. Prišla sem 200 metrov od hiše in je že nekaj vprašalo, grem lahko skozi tebe, tisti trenutek, ko sem rekla ja, nekje notri globoko v sebi, je bila že strela v meni. Tukaj mi je šla v tretje oko, takole okrog, po obrazu, v srce, ker je bila izredno velika, velika odprtina dolgo časa, potem pa po trebuhu, na spodnji del trebuha in skozi obe nogi v zemljo. Pri tem mi je izredno poškodovala desno nogo, vrglo me je približno 8 metrov stran od poti, po kateri sem šla, kje sem obležala in tam se je začela potem nova zgodba. Se pravi, ostala si v nezavesti takrat na nek način, ampak si se v tistem trenutku zavedla, kaj je strela naredila tebi ali to čez čas prišlo ne, ne, do tebe? Ne, nisem se takrat zavedla, videla sem. Jaz sem samo videla, ko sem ležala na tleh, v nezavesti in potem sem to podoživljala velikokrat. Tudi danes še lahko, če se umirim, grem v meditacijo, lahko to podoživim še enkrat. Predvsem pa ta zvok, katerega mi ga slišimo tukaj nekje daleč. Jaz sem pa ta zvok je šel skozi mene. In ta zvok ni takšen, ko ga mi tam slišimo. Jaz ga ne morem opisati, mene je že veliko ljudi vprašalo, kakšen je ta zvok. To ga lahko, samo ko gre čez tebe, ga razumeš, dojemeš, ne moreš ga pa opisati. Čist drugače ne, nekaj čist, ena taka izkušnja. Ja, zna biti recimo strela grozna ali pa nevihta grozna, že ko jo opazuješ odaleč, poslušaš odaleč, ampak ne predstavljam si, kakšna bolečina mora to biti, ko gre nekaj takega skozi tebe, kako človek sploh preživi nekaj takega. Ti si dan zdrava, zadovoljna, srečna ženska, šla si pa čez
bi lahko rekla, tudi pekel po eni strani. Oziroma, se spomniš teh bolečin, kako danes gledaš na te bolečine? Rekla si, da je šla tudi po desni nogi, imela si tudi opečeno oziroma otekline hude. Mogoče, če poveš na kratko, kaj je o tem? No, mogoče, ja, zelo hudo je. Zelo hudo je, sem bila pol leta v bolnišnici, skoraj nepremično ležala. Leto pa pol so bile rane pri meni, so hodile partonažne me previjati in bolečine neznosne. To se ne da opisati, teh bolečin. Nikoli, samo si predstavljate, da si nekje en prst spečete. Meni je bilo pa celo telo opečeno, ožgano. Jaz imam tudi fotografije, katere sem prosila in so mi jih dali iz bolnišnice. Eno bom pustila, da boš lahko dovolila, da boš lahko dala gor in da se lahko vidi, da sploh ljudje dojamejo, kakšna je to moč in kakšna, kaj lahko zažge. Se veste, koliko ljudi umre. Zatem jaz sem srečna, da sem preživela. Moram priznati, ne glede, da so bile take neznosne bolečine, s tem, da so mi dajali najmočnejše pomirjevala oziroma da mi zdravila, katera so mi blažila bolečino, ampak to se ne da povedati. Mene je še vedno zraven vsega tega vedno zelo, zelo bolelo. In glede na to, da so bile res take hude bolečine, nisem nikoli bila jezna na strelo. Zanimljivo, ker sem znala biti jezna na marsikaj, da na strelo se nisem nikoli jezila, ampak sem to sprejela. In nek poseben odnos v bistvu s tem dogodkom in z njo. To je ta sila res življenja, ki je šla skozi tebe. Ampak rekla si, recimo, imela sem srečo, ampak vem, da veš, da ta sreča ni prišla kar tako, da ta tvoja pot od tega dogodka pa do tega, kar si danes, je zahtevala v tebe ogromno ene moči, truda, kot praviš, sprejemanja. Verjamem, da je to nekako tako kot otrok, ko shodi, ko se mora dejansko od začetka naučiti vsak korak, celile so se ti v bistvu mišice, to je verjetno bil en tak res dolgotrajen proces. Ja, problem je bil z desno nogo, ker se ni hotelo celiti in opekline so bile zelo močne, globoke. In mi je do kosti obrezal mišice stran, kirurg. In potem je tale mišica po 2 letih se je pač zrasla nazaj na novo, kar je nekaterim pravi, da je to skoraj nemogoče, ampak pač to se je zgodilo. Mišica je in noga zelo jaz dobro hodim z njo, brez problema. Je pa ne morem imo tega, da kar naprej govorim o tem, da je to taka izkušnja, katero si ja, danes sem vesela, srečna, da sem to doživela, ampak da bi ja to zbirala, sigurno si ne bi nikoli zbrala. Verjamem. Ampak ko pa to dobiš, ko si deležen tega, sem pa, mislim, take izkušnje, da greš skozi to vse, in skozi te bolečine, in skozi strelo, in ta elektrika, katera je bila v meni dolgo, dolgo časa. Še zdaj včasih gre kak košček ven skozi mene, ko hodim. Se pravi, ni toliko pomembno, kaj se ti v življenju zgodi, ampak kaj iz tega se naučiš, čeprav je bila to v bistvu res huda izkušnja. Ja, prej si rekla, da sem, čisto novo sem se učila hoditi. Se to nas zanima, ne, kako dejansko, s čim, kaj si počela, to verjetno mar si koga zanima. Ja, že takrat, ko sem ležala v bolnišnici, sem bila sama v sobi, kar je bila velika, velika prednost. Sama sem na opeklinskem oddelku, je pač taka navada, da so sami, ker so močne opekline in potem sem imela še 3 bakterije in takrat ne more biti nihče drugi s tabo v sobi. Je bila to pa velika prednost, da ni bil nihče z mano, ker sem ja cel čas vizualizirala. Nisem mogla hoditi, sem pa vizualizirala tudi mišice, ker sem imela cel čas tudi plenice, ker je šlo vse od mene in voda in blato. In sem cel čas vizualizirala, delala sem z mišicami na spodnjem delu trebuha in delala sem z vizualizacijo, kako hodim po hodniku, oziroma kako se sedem na posteljo, kako grem do WC-ja, ker sem imela v sobi WC in umivalnik. Torej, ko si se nekako pobrala iz tega, bom rekla, najhujšega, tega res kritičnega stanja, ko si se že začela postavljati nazaj na svoje noge, si predvidevam mogla verjetno
popolnoma spremeniti življenje. Ampak že vsa ta proces, da si se postavila nazaj v življenje, rečemo temu vsakdanje življenje, je verjetno zahteval od človeka neko predhodno znanje. Jaz si težko predstavljam, da nekdo, ki nima znanja v nekih ali naravnih ciklih, zavedanja, kako se samo zdraviti. Verjetno si imela že prej to znanje o tem, kako priti nazaj k sebi, kako se opolnomočiti, kako pozdraviti svoje telo in verjetno si tudi raziskovala v tej smeri vedno bolj, predvidevam, da si danes tukaj, kjer si, ne? Ja, to ni naključje. Ne, ni naključje. Ja. Jaz sem že leta prej tudi iskala se, ker sem pač ene druge stvari že, sem šla skozi druge stvari in sem se iskala, tako da ni bilo to v bistvu nič novega. Novo je bilo, da so bile drugačne bolečine, močnejše, kot je bilo vse prej, ampak da sem skozi to znanje, katero sem pridobivala po razno raznih seminarjih, po duhovni poti sem hodila, sem se iskala veliko, brala o tem, pogovarjala se, združila s takimi ljudmi in pridobila ogromno tega znanja, katero mi je točno prav vse, kaj sem pridobila, mi je vse tako krasno prav prišlo. Ampak ena stvar je, kaj sem si rekla v bolnišnici, že takrat, ko je bilo skoraj nemogoče, so prišli trenutki včasih, enkrat se spomnim, ko so me kopali, je mi rekel en medicinski tehnik, ki me je tako bolelo in sem ga prosila, sem mu rekla, prosim, če mi date injekcijo, pa pravi on, kakšno injekcijo? Sem rekla tako, da bi šla v nebesa. Pa je rekel, da ste za v nebesa, vas bi že strela tam poslala. No, to mi je dalo fajn misliti. Ampak včasih pride res, da ne znaš več, ne zmoreš. Kako naprej, ne? Ne zmoreš več. No in potem sem si tudi zadala sama pri sebi. Res je, kaj pa, zdaj imam dve možnosti. Ostanem na invalidskem vozičku, živim v domu starejših in se smilim sama sebi, in vsi bojo krivi moč moje nesreče. Tako bi ja takrat si to razlagala. To je ena možnost. Druga možnost, trdo delo, ogromno zobi stisniti in pojeti naprej. Milimeter po milimeter, milimeter je ogromno, milimeter na teden je ogromno. Na mesec, tako počasih se postavljati nazaj na noge. Moram priznati, da mi je tukaj ogromno pomagala joga. Sem kar v življenju zamenjala kar nekaj učiteljev joge, tudi v Indiji in vse sorte sem bila po teh tečajih. Mi je ogromno pomagalo, ker ima pač take gibe, kateri zavestno so meni. Gibanje. Zavestno gibanje in meditacije in vse sorte. Predvsem umiritev. Najprej moraš umiriti telo, da potem lahko sploh karkoli začneš. O, to so taki dolgi procesi, to bi lahko 3 dni govorila o tem, ali pa en teden, ali pa to je trajalo 8 let. Kaj pa bi zdaj Vera, nova Vera, današnja Vera iz leta 2020 rekla tisti Veri, ki se je to takrat zgodilo, ali pa mogoče se še celo Veri, ki je bila pred tem dogodkom? Kako bi jih primerjala oziroma kaj modrega bi zdaj povedala, recimo? Verjetno to, da znam sebi meje postaviti in tudi ljudem okrog sebe. Ni več tistega, da ti nekdo, ne vem, komandira, da je to, da je ono, ne. Jaz sem v sebi, sem sama sebe imam rada. Predvsem, to sem se prej vedno čudila, ko sem hodila pač po raznih seminarjih, so vedno govorili, sebe moraš imeti rad, potem boš lahko imel tudi druge ljudi. In se mi je to videlo tako, ne vem. Klišejsko. Ne vem, da ja, brez veze, kako to govorijo. In zdaj točno vidim, da je to res. Če imaš sebe rad, lahko imaš tudi druge ljudi. Ne samo ljudi, tudi naravo, živali, vse, kar je okrog nas. Tudi muha ima nek svoj namen, da pride. Svojo biti in svoj če pride notri, odprem vrata pet ven. Ja ne lovim po notri. Ja, ja. Da tudi z nežnostjo na drugačen način. Vse na drugačen način sprejemati. Živali, vse bolj z naravo povezovati. Veliko sem v naravi, vedno sem bila in še vedno sem. Pa malo tudi glede prehrane, vsega tega. Mi mislimo, da je to samo fizično. To je kup drugih stvari, ki so povezane med seboj, da se lahko postaviš. In to
ni lahko. Ni lahko. Se pa da. Da se. Ti si dokaz. In jaz vedno pravim, mogoče to, da vedno pravim tudi ljudem, ki vse sorte doživljajo, sploh pa danes, zdaj te časi, ki so taki. Vi najbolj sami poznate svoje telo. Nihče ne pozna vašega telesa tako, kot ga vi sami poznate. In nikoli ne verjemite, če vam nekdo reče, to je neozdravljivo. Vse je ozdravljivo v vaših glavah. In če se boste vi znali, vi sami v sebe pojet, se boste lahko pozdravili. Nihče drugi vas ne bo pozdravil. Drugi vam lahko samo kažejo poti ali pa pomagajo na tak ali drugačen način. Pri vas je pa odvisno od vas, a se boste odločili za življenje ali boste pa za smrt. Pač nič hudega, tudi če se odločite za smrt. Pa boste še enkrat prišli to izkušnjo, še enkrat, da jo boste predelali. Ne boste pobegnili, ne boste pobegnili nikamor. No, zdaj vam je verjetno jasno, zakaj me Vera navdihuje. Mislim, da je povsem odveč karkoli še dodati. Vera, iz srca hvala. Hvala tebi, Erika. In naj se dotakne čim več ljudi tvoja zgodba, da dobijo moč, da se tudi sami premaknejo. Samo ne obupat, ne obupat. Najlažje je obupat. Pusti družino, se zapit, karkoli. Mamila, to je najslabše. Postaviti se, kar je najtežje. Mi iz tega vsi bežimo, ampak postaviti se in boste videli, kako boste srečni in zadovoljni. Jaz sem. Tudi voda je vir življenja, na zdraviva z eno čašo vode na življenje. Na življenje. Čin.